se ga vidi, ne? Bom kar na glas prebral, no? Vsak zdravstveni dom ima pri vseh zadevah, ki zajemajo finančne izdatke, organizacijske ali kadrovske spremembe v povezavi s ustavno pravico do veta oziroma nesoglasja, ki lahko ustavi postopek. Ob soglasju ostalih pogodbenih partnerov se lahko posamezni zdravstveni dom izključi iz posameznega segmenta delovanja. Torej, brez soglasja vseh treh ni možno prav nič. Ko smo sklenili, vezano seveda na organiziranost in organigram CUS-a. Tisto, kar vas tukaj zavajajo, Koper je porušil CUS. Bomo pogledali, kje to piše, jaz namreč ne bom našel, če bodo li našli. Upamo pa, da nekoč bo sestavni del centralne urgentne službe. Z selitvijo preko hospitalne enote se v CUS ni poseglo. CUS danes ne čuti čisto nobenega drugačnega vpliva preko hospitalne enote, kot ga je čutil pred dvemi, tremi meseci pred selitvijo. Enako se uklaplja, pokriva teren, preko hospitalne enote je izključno terenska enota. Samo garaža izhodišča se je premaknila. Enako sodeluje s CUS-om. Tu smo bili močno zavajeni, jaz se nisem ozval, veste sami, da ne maram medijev, da se izogibam, ampak pač prišlo je do tistega, do česta je prišlo. Hvala Bogu, smo potem dovolj hitro na vse skupaj pozabili, ampak zdaj ta reakcija je pa neznosna in se je že preteklo in predpreteklo noč že močno poznala v zagotavljanju zdravstvenega varstva. Prosim, datirano je pa, 29. smo dobili, tako malo datum pa je, mislim, da se postavljamo. Ja, 18. se postavljamo, 29. smo dobili. Smo dobili. Še so postavljamo. Tako. Prosim? Ja, v času, kako je poslalo? Takrat je še bil, očitno je bil še dva dni v službi, potem pa službo izgubil. Zdaj, kaj pa je njegova funkcija? Kakšna funkcija je njega? Vodja reševalne postaje izola, če se nekaj se zema. Reševalne? Ja. Rečeno je bilo, da je nadomestil Crniča. Takrat, ko... Ampak saj še mi še vedno organizacijsko. Da se pravi, ne vemo. Ne vemo, res ne vemo. Ugibamo, da je bil nekaj reševalnih postaji. Tako da bi koordiniral oziroma poslovno vodu reševalno postajo. Napisano pogledam, ampak v redu, se bo te želje, jaz ne morem besili, da od nas nekaj kupuje, nekaj nejema. Ta pogodba, mislim, ta preklic od vozila je bil pa nedovoljen. To so naredili, verjetno sami veste, kot nek odgovor, užaljen odgovor iz dišpeta, na našo strokovno utemeljeno selitev preko hospitalne enote na drugo izhodišče. Je z naše strani ogromno truda bo izkazano, tajnica so se zabeleževala, kdaj je vse klicala, kdaj vse so bili imeli poslani, kolikrat smo jih vabili na srečanje, na skupni sestanek, vse tri direktorje, tisto, kar smo pisno dobili s stranijem pripravljenega, da se bodo odzvali na vabilo zgolj, če se bo odzval tudi Piran, in še to moramo najaviti vsaj 7 dni prej, datum in kraj. Seveda smo takoj kontaktirali Piran, če se bo odzval, Piran je rekel, CUS za me ne obstaja več. CUS mene ne briga in zaradi tega se z vami ne nameravam več srečevati. Kranci. Lahko še nekaj vprašam,